gozda je zraslo drevo, ki proti soncu kipi, iz korenin gre po črno nebo. Z vetrom vsak dan govori. Vigret mu daje zeleni poljub, zlato obleko jesen, burja vklene v decembrski mraz, krošnjo iz belih las. Včasih je človek med množico sam, ne vidi več svetle poti. Tam, sredi globokega gozda nekje, njegovo drevo zeleni. Našel ga bo na zavitih poteh in na obronkih spoznanj. Ko potrebuje ga, vedno je tam, da se nasloni nanj. Objemi svoje drevo, k njemu prisloni uho. Morda sliši še pet davnin, klice vesolja in šum globin. Objemi svoje drevo, v samoti zelenih tišin, da mir, ki v stoletja ga čas je ujel, bo tvoje srce objel. Vsak dan stopamo mimo mnogih dreves. Zdijo se nam nekaj samo po sebi umevnega, tako kot zrak, voda, zdravje. Dokler je tega v izobilju, niti ne pomislimo, da to ni samo po sebi dano. Drevesa so pomembni spremljevalci človeka. Razveseljujejo nas svojimi bogatimi krošnjami, ki nam poleti dajejo senco, nas v zimi grejejo, nam z lepoto svoje notranjosti lepšajo domove, s koreninami preprečujejo erozijo tal, z debli ščitijo pred plazovi in močnimi vetrovi, uživamo njihove raznovrstne plodove in dihamo zrak, ki ga obogatijo s kisikom. Pa se ob tem v nas porodi misel o hvaležnosti. Slovenija je dežela gozdov. Na zemlji je okoli 100.000 vrst različnih dreves. V slovenskih gozdovih uspeva kar 71 avtohtonih domačih vrst. Od tega je 10 iglavcev in kar 61 listavcev. Drevesa se pojavljajo kot glavni motiv v številnih pesmih in pravljicah. So sestavni del mitologije. V preteklosti so številna ljudstva častila drevesa in jim pripisovala nadnaravne sposobnosti. To izvira najbrž iz njihove dolgoživosti, skozi posamezne življenjske faze pa spreminjanja. Drevo je simbol življenja, ki nenehno razvija in se dviga proti nebu. Drevo nasplošno velja za simbol razmeri med nebom in zemljo, kajti njegove korenine segajo v tla in veje visoko v nebo. Kot vsako živo bitje ima tudi drevo svoje energijsko polje. Pravijo, da nam lahko svojo energijo pomagajo pri zdravljenju na telesni, čustveni, duševni ravni. No, na naši šoli imamo drevesa radi. Veliko svojih projektov in dejavnosti usmerjamo v ekologijo. Spoštujemo in cenimo naravo. Radi bi jo ohranili zdravo in čisto. In pri tem ne ostajamo samo pri besedah. V letošnjem šolskem letu smo prav vsi aktivni v projektu Ohranimo gozd. Ideja šolskega projekta je usmerjena k zavedanju o pomembnosti gozda za vso živo in neživo naravo. Menimo, da vsak prispevek k ekološkemu ozaveščanju in ohranitvi gozda pomeni kamenček v mozaiku reševanja te problematike. Naše aktivnosti bodo potekale skozi celo šolsko leto in se medpredmetno dopolnjevali. Med drugim bomo v okviru projekta uprizorili gledališko igro Samotna jelka. Ustvarjali bomo na likovnem, literarnem, tehniškem, glasbenem in multimedijskem področju. Organizirali bomo knjižni boljši sejem. Zbirali bomo star papir in tudi sicer čim bolj varčevali z njim. Spoznavali gozd kot ekosistem in se čim več gibali v naravi. Ob vseh teh dejavnostih bo drevesna zasaditev pred našo šolo ena taka velika in pomembna obogatitev, ki bo še podkrepila naša prizadevanja. V imenu učencev osnovne šole Koroški jeklarji, delavcev šole, vodstva šole in gospoda ravnatelja, ki ga žal danes ni med nami, se iskreno zahvaljujemo občini Ravne na Koroškem za to lepo gesto in izvedbo te akcije.
Res smo veseli, ker boste s to zasaditvijo obogatili in polepšali naš šolski okoliš. O drevesih je zapisano mnogo lepih misli, pa naj zaključim takole. Ko uživamo sladek sadež, bi morali s hvaležnostjo pomisliti na tistega, ki je drevo zasadil. Še enkrat najlepša hvala. Sedaj pa besedi vabim gospoda župana. Izvolite. Danes prihajamo na vašo šolo, kot ste že slišali, s tem, da vam bomo podarili oziroma boste sami sadili 30 dreves v okolici vaše šole in pa da vam seveda tudi predamo to orodje, s katerim boste lahko sadili in tudi skrbeli za drevesa, ki se bo nahajala pač v tej okolici. Večinoma seveda človek naravo izkorišča, vsi vemo, da živimo v naravi in prav je, da občasno seveda ne zgolj izkoriščamo naravo, katere pomembni del ste slišali so drevesa, ampak tudi včasih naravi kaj nazaj damo in danes oziroma te dni bomo seveda in boste posadili 30 dreves in upam, da boste po tej posaditvi učenci dobro skrbeli za ta drevesa, koliko vem je projekt zastavljen tako, da bo vsak razred imel na skrbi eno izmed dreves, da bo bdel nad njim, kajti seveda drevesa, ki bodo posajena tu v okolici šole, v mestu Ravne, bodo tudi pod neko nevarnostjo. Po mojih informacijah je že bil v preteklosti en poskus drevoreda v okolici te šole, žal ni uspel, ker so seveda ljudje, ki živijo na Javorniku, ta drevesa zlomili. Ne vem, zakaj se jih sicer motla, ampak upajmo, da bo ta današnja pridobitev bolj trajna, kot je bil nekdani drevored in da boste učenci zelo dobro skrbeli za ta drevesa, morda včasno kakšno zalili, pa predvsem seveda upozorili na to, če kdo kako dreveso drevo poškodoval, zlomil vejo, kajti seveda glodavci najbrž na Javorniku ne zahajajo na podeželju, tisti, ko imamo drevesa v sadovnjakih, se bolj bojimo zajcev, srn in podobnih in moramo bolj seveda skrbeti za drevesa tudi v tem smislu. Tako da vam danes to prinašamo in želimo, da bi še naprej se učili o naravi, o drevesih. Veste seveda o tem več kot mi, mi smo že to malo pozabili, ker že dolgo kar smo hodili v šolo in upam, da bodo danes imeli prijeten dan, kljub dežju in pa da se seveda še večkrat vidimo na vaših res zanimivih, čudovitih šolskih prireditvah. In pa hkrati seveda zahvala vsem učiteljicam, mentorcam, ki se z vami trudijo, tako v okviru šolskega pouka, kot seveda v okviru drugih dejavnosti, ki vam popestrijo vaš šolski dan. Torej, hvala. Mi bomo posedali pod temi drevesi in nam bo lepo. Vi pa dajte pod tem. Za vas ga je naslikala naša drugošolka Alina. Hvala. Hvala. Ste posadili drevo ostrolistni javor. Takšna drevesa so že tu prisotna, in so tudi pravilno izbrana drevesa za drevored. Ta vrsta drevesa uspeva posod po Evropi, na vzhodu seže do Urala, na zahodu do Pirinejev, na severu do Skandinavije, na jugu pa do Grčije in do sredine Italije. To je trdo živo drevo, ki je zelo odporno na sušo, na vročino, daje dobro senco za poleti, tako da upam, da se boste potrudili, da boste drevesa negovali, zalivali in da vam bodo služila, da vam bodo povrnila za svoj bogato senco. Hvala. Gremo k sami sadnji drevesa, kot vidite, kaj je potrebno pri sajenju. Sadilna jama, ki je že narejena, drevo pa stabilizacijski kov. Se pravi, to je tako drevo, ki je premeščeno nekam pa na novo posajeno, vidimo, da gre za precej veliko, ni zraslo, tu je treba torej mu pomagati, da bo lažje se to vraslo pa raslo. Zatem usluži tale kov. Vidimo, da smo v sadilni jami razpelali te korenine, ki naj bodo čim bolj vse strani, da bo tudi čim bolj se vraslo, pa čim bolj stabilno, pa tudi tem lepše bo tako drevo. Zasuli ga bomo z humusno zemljo, v štartu pa smo dodali že sadilne brikete, to je gnojilo, da bo tudi prehranjeno nekje 2 do 3 leta, tako do nadaljne oskrbe nekje. Zdajmo s tole zemljo zasuli korenine,
zahodili. Zaliva danes ne bo treba, ker je dež, čez kak dan pa že. Na koncu bomo pa samo še to pograbili, naredili eno tako kotanjo, kolobar, na katerega bomo pa nasuli še lubje, torej za stirko, ki bo služila prvič to dekor, se pravi lepoti, pa dekoraciji, drugo kot drugo pa zadržavala bo vlago in pa... Prvo humus. Humus. Prite pomagat. Okay, najprej, zakaj bomo morali...